Tanja, čestitke. Verjetno si razmišljala o tem, sej, če, ampak kako bi izgledal ciljni šprint z Majo? Verjetno je bila utrujena, bolj kot ti. Nobena ni bila lih sveža, ampak jaz bi zmagala. To je pravilni odgovor, 5 točk. Zdaj prihaja res tista tvoja, verjetno najljubša dirka v svetovnem pokalu. Tam si vedno zacvetela Val di Sole, tako da računamo, da boš tudi po naslednji dirki ostala v belem. Ja, vsekakor bom vse moči usmerila v to, vso mojo energijo, tako da tudi jaz se bom maksimalno potrudila, da tole belo obdržim. Kako kaj sprejemaš te odzive v Sloveniji na mountain bike sceni in širše? Govoril sem na primer s Primožem Štrancarjem, on je tako navdušen, kot če je bilo še vedno v njegovi ekipi. Ja, res me zelo to veseli, ker opažam in to se čuti v samem vzdušju, da so vsi, ki kakorkoli živijo z mountain bikom in so povezani z njim, navdušeni nad tem rezultatom, da mi vsi privoščijo, da se vsem iskrijo oči, tako da res tudi vsem hvala, določeni meri podpirajo in so spremljali dirko, navijali, kakorkoli pripomogli k temu rezultatu, tako da res super je bilo. V Ljubljani te še ne ustavljajo ljudje na ulici, pa, da bi podpisovala avtograme pa to? Ne, ustavljajo me res, da še ne, ampak vse pa mogoče dvakrat še malce ozrejo za menoj, tako da že opažam, da sem medijsko veliko bolje izpostavljena kot prejšnja leta in me ljudje vse prepoznavajo. Kakšen je bil sprejem na ledinah? Že v nedeljo zvečer sem imel doma veselico, kar se je videl, ko sem prišla domov, so me že čakali transparenti. To smo pa ponovili še včeraj skupaj z mano, tako da smo proslavili. Spremljamo ta tvoj razvoj že skoraj 10 let, od mladinska svetovna prvakinja potem naprej, s kakšnim manjšo, kakšnim korakom nazaj, a je bil Unior Tools Team zdaj ta pika na i, kaj bi rekla, kaj se vse poklopilo letos? Ja, te rezultati iz mladinskih let pa z let, ko sem bila mlajša članica, so mi zmeri dajali upanja za naprej in potrditev, da imam v sebi tisti potencial, ki je potreben, da posežem po vrhu tudi med samo svetovno elito. Kaj pomeni za naprej, ali kako je bilo vprašanje? Ja, ta se pravi pika na i in pa mogoče tudi trener, ki ga ni bilo na Češkem, ampak upam, da tudi Val di Sole ga ne bo, ne? Ma druge obveznosti. A ja, to sem zdaj izvedla, na žalost. Ja, vse te spremembe, ki sem jih letos naredila, so bile dobra stvar, korak naprej, sprememba v ekipi. Nova ekipa z Unior Toolsom res odlično funkcioniramo, so fantje maksimalno potrudijo in poskrbijo, da imamo vse potrebno za kvalitetne treninge, poskrbijo tudi za idealno vzdušje v ekipi, kar je dejansko osnova, vsi se fajn počutimo. Ja, drugo je pa še sistem treninga, pa sodelovanje z samim routerjem, odlično tudi smilva funkcionirala, osredotočeno na tiste elemente, ki so bili vedno moja šibka točka, kot so pač hitrejši štarti, same spremembe ritma v krosu, pa tudi tehnično napredujem s pomočjo pač klubskih kolegov, tako da vse to se sešteva in kaže potem v odličnih rezultatih. Kaj pa, če je bil še kdo v krosu za Unior Tools Team? Verjetno o tem niti ti ne mah, kot se ne razmišljaš, je prav zelo. Jaz tudi nema, pa moram reči, da se počutim izredno dobro, ker sem sama in se fantje posvetijo sam meni. Hvala lepa in gas v Val di Sole. Hvala. Če lahko rečemo, da si mountain biker? Če lahko. To lahko se rečeš. Kdaj si na zadnji dirku? Vrtojba 2012, ne? 2012 po moje. Možno. Bi še znal zelo dirkat? Ja, se še kar usedem na gorca. Občasno. V zadnjo sem se, kaj bilo, so bile mekine. Tam sem progo testiral, sam pa nisem dirkal.
Malo smo računali, da boš na državnem prvenstvu se pojavil letos. Zdaj, ko si vse večja zvezda, je to se možno zmanjšuje ali kako? Daj pa je državno prvenstvo. Daj pa je državno prvenstvo. Kje pa je? Kočevje. To je predelec za progo študirati. Bo mogel na slepo. Iskreno, ti je žal, da ni šel prej na cesto? Zdaj, ker sem enkrat tukaj med profesionalnimi kolesarji, mi ni žal, da nisem šel prej na cesto, ampak prve tri leta mi je bilo pa žal. Še zmed nisem bil več tako mlad, za prestop na cesti v profesionalce pa rabeš imeti rezultate res, ne vem, pri 20-ih, da vidijo, da se res potencial, tako da takrat sem si želel. Sprinter si postal, vrhunski, ampak kot mountain bikerja in šprinterja in ravninskega, ne, jezdeca, na kakšnih klasikah računamo, da te lahko vidimo v spredi? Ja, mislim, sej klasike so profil trase, ki mi najbolj leži, kratki klanci, da se naredi selekcija med kolesarji, pa da je pol šprint na koncu. Tako da bomo videli, ne. Je pa zanimivo, ja, da iz gorca priješ, pa si šprinter, zato možem, da nisem bil na gorcu nikoli toliko uspešen. Še enega poznamo tazga med najboljšimi. Sagana. A ja. Ja, on je vse. Ne moreš reči, da je šprinter, on je tudi klančar. Ampak usporednice z njim, kaj vidiš? Prej je šel iz mountain bike na cesto, ne? Prej je šel, pa še ciklokros je vozil, pa svetovni prvak je bil posod. To je to, upajmo, da se vidimo na državnem. Vse mogoče vidimo. Držali smo dah pred računalniškimi zasloni in prepričani smo, da skoraj prepričani, da je naslednja zmaga tvoja. To čist ne moramo vedeti, ne? Ker se vidite do zdaj, vseh pet vožnji treba odpeljati brez napake. Ne? Če se sam nekaj vmes naredi, je že konc boja za zmago. Ampak upam, da ste res držali dah. Ne? Pa, tudi navijači iz Hrastnika so v brodarskem društvu pripravili prenos, pa gledali na zaslonu in sem med ogrevanjem tam, med skupinam, sem rekel, ja, zdaj pa upam, da jih malo stiska. Tole povej, dolžine in konfiguracije prog. Med tema dvema je bila manjša razlika, kot so bile recimo lani na tistih poskusnih dirkah, ne? Ampak vseeno, dolžina ne varira toliko kot konfiguracija, recimo tukaj so bile na Češkem res te dolgi šprinti po par sto metrov, ne? Koliko je še razlika v tukaj, ki ustreza enemu ali pa drugemu tipu kolesarja? Verjetno je tvoja vsem tista bolj zavita, bolj tehnična, bolj eksplozivna dirka kot ti 200-metrski šprinti. Ne vem, prve dve tekme sta bile po dolžini približno enake, ampak prva z veliko več pospešovanji, tukaj malo več brzine. Ne? Sam ne bi rekel, da mi ta druga ni ustrezala. Ne? Mislim, da so mi kar obe. Ne? Sem bil obeh v vrhi, obeh prvi v kvalifikacijah. Ne vem, mogla bi mi ta odprta proga z večjim hitrostim tudi precej ustrezati, glede na moje kilograme. Ne? Lažje je tekmovcem s malo več kilom po teh ravninah razvijati visoke hitrosti. Kančelara pa ti, ne? Ja, no. Nisem gli za kronometer, ne. Bolj šprinter se. Za kratke kronometre bi bil. Ja, mogoče kak ta mini prolog. Najkrajši prolog, kar so, ne. Kilometer, dva. In računaš, da se boš našel letos na progah, ne glede na konfiguracijo, če jih ne bojo potegnali velik čez kilometer, verjetno, ne? Ja, tako, ne. Ali pa jaz se ta sistem tekmovanja v svetovnem pokalu ostaja enak, ne. Zdaj, če bi zelo zmanjšali te odmore med skupinam, tukaj bi imel veliko težav, ne. Tako kot recimo ne, eni tekmik sem se odložil tam v Švic. Tam je bila cela tekma s kvalifikacijo mored izvedena v eni ur. Tako da nismo praktično nobenih možnosti, ne. Pa še minuto te proge je bilo blata, ne. Recimo, če pa tako ostaja svetovnem pokalu kot do zdaj, pa ja, sem prepričan, da sem boril za vrh. Ne. Za naslednjo progo Val di Sole v Italiji sem bil spet 850 metrov, mislim tudi Andora, da je pod kilometer, tako da ja, tukaj lahko zram še. Hvala lepa in srečno. Hvala. Daj še mišico napni za nas, tako ka tam na prenosih. Ne?